Tretja tekma, druga zmaga. Prvaki niso dovolili presenečenja in hit prvenstva, novinec v ligi je utrpel prepričljiv poraz. Tekma proti Krškemu je imela tudi večkraten svečan pomen. Viole so že pred in med tekmo obeležile 26. rojstni dan. Igralci so poskrbeli za najlepše možno darilo. Med njimi tudi Damjan Bohar in tako smo že pri drugi svečanosti. Pred tekmo je Bohar dobil priložnostno darilo za svojo 100. Odigrano tekmo v vijoličnem dresu. S tem pa še ni bilo konec, med polčasom smo obeležili še en častitljiv jubilej. Najstarejši imetnik sezonske vstopnice Štajerc Papir Janez Rakuša je praznoval 90. rojstni dan. In direktor ter kapetan sta mu v polčasu pripravila presenečenje in priložnostno darilo. Na igrišču pa vijolična zasedba ni dovolila nove senzacije moštva iz Krškega. Že zelo zgodaj so bile stvari postavljene na svoje mesto. Že v 7. minuti vodstvo. Akcijo je na svoji polovici začel Šuler s podajo Vršiču. Ta je močno sprožil, odbitek vratarja gostov Zalokarja pa je v svoj prvi letošnji gol pretvoril Mendi. Maribor play like that, so we must to play all the time like Maribor not to play football. They are a very good player, and we must to show, we must to start to show in all game. V 14. minuti povišanje vodstva spet je bil režiser Vršič. Ibrahim in Bohar sta super odigrala na desni strani, potem pa je novi desni bočni imenitno zaposlil Vršiča, ki je potrdil odlično formo. Ob dominaciji prvakov v prvem polčasu so Krčani poskušali predvsem oddaleč, toda Volarič je meril previsoko. Strel Rujoviča pa je atraktivno pariral Handanović. Polčas se je končal z napovedjo tega, kar sledi, z razdalje je poizkusil Ibrahimi. Le 50 sekund drugega polčasa je bilo potrebnih, da je bila tekma dokončno odločena. Kapha je najprej nakazal strel, nato pa podal Ibrahimi, ta pa silovito v nasprotni kot za 3-0. Prvo gostovanje v Ljudskem vrtu je Krškemu vendarle prineslo tudi nekaj veselja. Po akciji po desni je Poljanec spretno zaključil mimo Handanovića za umestno znižene rezultata. Odgovor le minuto zatem, to da Ibrahimi po podaji Zahoviča ni bil dovolj natančen. Zato pa je to popravil v 68. minuti, ko je sjajno zadel z roba 16-metrskega prostora za svoj še drugi gol na tekmi. Prvo bi čestito Violam rojstni dan in res je odlično in mislim občutki so fenomenalni, ko nas bodrijo in res so nas 12 igralec. Vsako tekmo bomo šli maksimalno, kot da je evropska in tudi ta danas je bilo tak, zaradi ja, ker tudi dva dni pred tekmo smo analizirali nasprotnika in
vse te naloge, ki jih dal trener, mi smo izpolnili, mislim, da danes in valjda zasluženo smo zmagali tekmo. Ante Šimundža je ob visoki prednosti do konca tekme dal priložnost še debitantu Bajdetu, ter Santiju in Hotiću in vsi trije so bili zelo aktivni. Naslednja priložnost se je sicer ponudila Mendiju, ko je kapetan Viler podal iz kota, Francoz pa dobro meril z glavo. Sledila je kombinacija rezervistov, v 87. minuti je Hotić lepo našel Bajdeta, ki mu je premierno veselje preprečil Zalokar. Še bližje je bil popodaj Vilerja, toda poskus z glavo je bil nenatančen. Z naše strani upeljevanje mladih je bilo vedno praksa. Zavedam za obenem, da v Mariboru je res velik pritisk, ne glede na rang tekmovanja, katerega igraš, da si vedno moraš biti najboljši. In tukaj z naše strani imajo mladi vso podporo, pomeni, da se bo zgodilo tudi kakšen otroški nogomet, otroška akcija, katera v igri ni glede na zrelost primerna. In v vsakem primeru tudi za strani navijačev pričakujem, da bo dali potrebno podporo tem mladim igralcem, ker se moramo zavedati, da bo ti mladi igralci nekoč nosilci ekipe Maribor. Druga zmaga in vrh lestvice. Sedaj pa sledi še drugo gostovanje na Bonifiki v enem mesecu, pred enim mesecem superpokal, v petek pa za nove prvenstvene točke Koper Maribor.